Lepo zdrav, dobro večer, spoštovani, cenjene gledalke, gledalci, draga publika. Evo, spet je petek, spet je čas za vašo najljubšo oddajo, prvo v letošnjem letu 2018 v voznem redu, kot ste ga seveda vajeni vsi tisti, ki ste bili z nami že kdaj prej. Jasno, zato tudi z vami danes vse možne igre, vijolični kotiček, pa jasno, gosti, zaradi katerih ta oddaja dejansko sploh obstaja. Novi spomini. Potem bosta z nami Karolina in Anton Črešnar. Miran Rudan. Potem gasilec Matej. Tja in bodoči pohorski parket. Trikrat lakiram, valjda in to ročno. Dobrodošli v oddaji Petek z menoj. Gospe in gospodje, dajte si čestitati, evo še eno leto je za nami, še en histerični konzumacijski december, prazniki, ki jim valjda ni para od prvega do zadnjega dne. Zdaj, če ste odnesli brez prask, brez večjih resnih poškodb, potem si dajte čestitati, če se še vedno držite za obljub, pa še vedno hodite na fitness pridno, glede na to, da je danes 5. pol, pa je leto vse do zdaj cela zmaga. Mi smo danes dali pripeljati za vas eno skupino posebej z dolenjskega konca, direkt z Novega mesta, to so Novi spomini. Kot rosa kapljice na cvet, stopila si na moj planet, s poletjem v laseh. Prišla si jaz pa brez besed, kramljala si, jaz sem molčal, plesala si, jaz sem le stal, odprtih ust besede prave sem iskal. Nisem mačo Don Juan, a ljubim te v sanjah dan na dan. Nisem besedo dve, če zajec jav bi svoje ime, ljubezni puščica, morda zadela bi srce. Brez tebe temen je moj svet, brez tebe prazen moj planet, in se bi dal, da bi od tebe bil zadet. Nisem mačo Don Juan, Novi spomini in Jože Mikec. Spoštovanje, izvoliš. Najlepša hvala. Mikrofon, da te bomo kaj slišali. Jože, super. Joško, tudi Joško, ja. Joško, eto. Domače. Joško, zdaj nisem mačo, je to dobro, je to slabo?
Dobro, verjetno. Ja, dobro. Ampak ti si še edini, ki je dejansko single. Ne single, ampak na koruziji. Recimo, tako ostali so vsi, kaj nisem še poročen, ja. Pa otroke tudi imajo. Samo kitarist naš je poročen, drugače pa ostali trije imajo že že otroke. Umirjeni, Ja. Vsi so se že Niso še toliko dali umirjeni, udomačiti. nismo še toliko umirjeni, še zmeraj imamo energije dost. Ampak življenje gre naprej. Tako kot mora biti. 4 ste v skupini? Res je, tako. Pevke nimate? Ne, pevke nimamo. Ti si pevec. Ti si pevka. Ja, pa danes nam je harmonika razbolo, tako da smo pripeljali po pomoč. Rezervnega pripeljali zraven. Ja. Zdaj, da mi povej nekaj, kako je, zdaj, ko si to omenil, recimo, dobro, pri bendih ni ravno navadi, da ko nekdo zboli, da lahko kar drugega takoj zraven pokličejo, kot nadomestilo. Ja, to je kar težko. Uskladiti se tako pač moraš najti ta pravo osebo in nekoga, ki pozna določen repertoar, ki se lahko pridruži. Novi spomini. Kaj se je zgodilo s starimi? Stari še ne pridejo. To vsi sprašujejo verjetno, ko pridete novi spomini. Kaj pa je starimi spomini? Vsi se vsi sprašujejo. Poslušaj, koliko cajta ste že na sceni, koliko cajta že igrate? Novi spomini smo v tej zasedbi 11 let. 11 let? Ja, tako da, drugače pa ansambl Novi spomini pa obstajajo že 15 let. Ste imeli kako obletnico, okroglo, recimo ste praznovali kaj? Smo praznovali 10. leto, ja. Imate pa, mislim na Valentinovo, imate pa tam v Novem mestu, kaj ni tako koncert? Tako je, ja. Predlanskem smo praznovali, zdaj bo 12 let že, smo praznovali 10. obletnico in ob tem tudi Valentinovo z novimi spomini. To vas čaka tudi zdaj v 18-ki, ali? Bomo še videli, ni še zihar. Dajte poskusiti, verjetno vas marsikdo pogreša, ker nekaj časa niste tega počeli. Se bomo potrudili. Ja, dajte malo. Se bomo potrudili. Za fene, za fenice. Nisem mačo, pa vse ostalo. Danes vas bomo še slišali, imam pa eno vprašanje. In sicer, kaj je zate sreča? Kaj zame sreča? Ja, kaj je zate sreča, recimo, tako na hitro. Kaj ti pade najprej na pamet? Ne vem, da si v dobri družbi. Ok, dobro, pošteno. Zdaj ti boš v dobri družbi in sicer Mariborčank in sicer se bom šla eno igro, ki se reče Poišči srečo. Dobro. Tja, tak čas je, ko je treba, kot vsi naši gostje, ko pridejo na oddajo, poiskati srečo in sicer vsakemu damo eno nalogo, da gre po ulicah, poišče, recimo mimoidoče ustavlja, pa išče pri njih določene predmete, recimo enkrat smo iskali glavnik, potem smo iskali sliko partnerja, pa tiste robčke stare iz blaga, ker vsi imamo papirnate danes, tako tega več ni. Za tebe imamo tudi eno tako posebno nalogo in sicer boš moral poiskati žigalice. Torej najti nekoga, ki ima pri sebi žigalice, šibice. Šibice, po domače. Po domače, tako. Ostale, recimo, če pogledaš tam ansambl Smeh, ni me uspelo v minuti 36 najti to, kar smo iskali, pol pa na zadnjem mestu poskočni muzikanti. 21:44, fantje so šli vmes še spit nekaj. Upam, da bom hitrejši. Čas je tisto minuto, pa pol bo res težko. Ne, hitrejši kot ta zadnji. To pa upam, da ne boste končali novi spomini na zadnjem mestu. Kakorkoli, dobiš ekipo, damo ti kamermana zraven. V redu. To je to, boš v dobri družbi, tako da sreča je že napol tukaj, štopamo čas, zmerimo, koliko je in potem upam, da najdeš čim prej žigalice, šibice. Si ti pripravljen? Sem, a to je že zdaj? To je to. Zdaj veš še kako vprašanje? Samo šibice pridejo poštev, nič drugega. Žigalice, se pravi? Ja, v žigalnik ne pridejo poštev, vse, kar spominja na šibice, ne tisti, kaj so že treneri skoraj da. Ja, zdaj so plazme že. Ja, plazme, ja. Dobro, ne tega, žigalice iščemo. Dobro, štima zmenjeno. Ok. Zmenjeno. Eko, tak, Zaželiš mi srečo, v redu? Seveda. V vsakem primeru. Izvolijo, biti tam te čaka ekipa. Fajno pravi. Pa pojdimo pogledat, če bomo najdli v Mariboru nekoga, ki ima vžigalice. Zanimivo. Na srečo je dež, skoraj sneg neho padati, no? Tako da vsaj eno srečo imamo pri tem delu, čeprav bomo videli. Kaj se bo dogajalo, težko rečem, zaradi tega, ker danes, da ima kdo žigalice v seboj, šibice sem skoraj rekel. No pa bomo videli. Še malo. Aha, ene par pa jih imamo. Dober večer,
Dobro večer. Gospod, imam eno vprašanje za vas. A imate mogoče vžigalice s seboj? Nimate? Mogoče pa tale gospod. Gospod, imate vi mogoče vžigalice? Nimate? Gremo tam na ono stran. Tale, gospod z Marelo. Še bi daš pada. A imate mogoče vi kakšne vžigalice s sabo? Gre se za eno dajo, nimate vžigalic. Tudi kadite ne. Škoda. Gremo naprej. Če bomo našli kakšno, mogoče kakšno lušno. Aha, evo, Gospa, imam eno vprašanje. No, gospa se noče z nami pogovarjati. Kaj pa če bi šli kar za njo? Gospa, imate mogoče vžigalice? Ne, nima vžigalice, rekla, da ne. Ja, je bentiš. V Mariboru pa nobenih vžigalic. In to ob taki uri. Malo lepo ukrašeno. Aha, gospod, a imate vi mogoče kakšne vžigalice? Nič ne prodajamo. Mogoče imajo tukaj, v gostilni bi se nalo najdeti. V gostilni tudi nobenega. Ja, ko pač smo zdaj, tamle gre en gospod, gremo do njega. Gospod, dajte malo pomahati. Malo pomahajte. Kamera. Dajte povedati, mogoče imate vžigalice? Kadite? Ne? Aha, ne smete povedati, ne, zaradi tega, ker mogoče kdo opazuje. Ja, žal, ne vem, malo bomo še počakali, če se bo slučajno kdo pojavil. Glih slučajno zgleda, da nima nobeno vžigalic. Kaj ćemo zdaj narediti? Malo bomo še počakali, mogoče pridejo, malo se bomo vdahnili, gremo na en čajček, pa pridemo nazaj. Joško, do seveda še enkrat vso srečo, upam, da čim prej najde nekoga s šibicami ali vžigalicami po slovensko. Mi se bomo ta čas ustavili pri legendi slovenske glasbe. Vsi ga poznate, staro in mlado. Tokrat bomo vključili še nekaj spominov na pretekle praznike. Miran Rudan. Zapadal je prvi sneg, pobelil sosednji breg, zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da samo nocoj ostal, a vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Zapadal je prvi sneg, pobelil sosednji breg, zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sam bom nocoj ostal, a vem, da ne bom te iskal. Zdaj dvignimo čaše, polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč.
sem ostal na božično noč. Naj dvignimo čaše polnočje, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Zdaj dvignimo čaše polnočje, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Zdaj dvignimo čaše polnočje, naj vino ogreje mi srce. Na božično noč, zdaj, če je kdo, ki tega komada ne pozna, naj si čim prej eno okol kepe stisne, preden gremo naprej. Dvignimo čaše, zdaj polnoč še ni, če je vaša čaša prazna, pol veste, kaj treba narediti, čim prej po kakšno pijačko skočiti, pa ne predolgo hoditi okrog po stanovanju, namreč naslednjih gostov ne smete nikakor zamuditi, to sta Karolina in Anton Čerešnar. Spoštovani, dobro večer, izvolite sest, gospod Čerešnar, to pa je prijem. Paroka, velika, pohorska, ta prava. Skoraj. Dajte mi nekaj povedati, vi ste kmetica leta 2017. Ja, tako To je en je. zelo tak lep naziv, v čast je človeku, ki ga tako imenujejo. Kaj je treba narediti, da človek postane kmetica leta? Oziroma, ja, tako. Ja, tako je. Ni najkmetica, ne? Ne, kmetica tako. leta. Kmetica leta. Zelo sem vesela in ponosna na ta, da sem prišla do tega naziva. Kaj pa treba narediti? Treba je biti nekako v društvo včlanjen, kajti društvo je tisto, ki te predlaga, torej društvo kmetic. Seveda pa tudi društva so potem tudi vsa v zvezo včlanjena in potem pač na osnovi tega in potem tistega, ko pač predlaga društvo, napišejo en kratek življenjepis, neki povzetek, kaj vse počneš, poleg tega, da imaš doma kmetijo. Ni pa kmetija tista, ki bi rekla, da zdaj ne rabi imeti 100 krav za to, da sem lahko kmetica. Ja, to mislim. Zdaj tista veličina, da imate ogromno hlev, da imate nekaj vse, to ni potrebno, ampak bolj osebni angažma, da ste ta prava oseba za to. Prvo tisto, drugo pa tudi to, da si pripravljen delati ogromno dobrodelnega, da si pripravljen priskočiti na pomoč vsakemu in vselej, ne glede na čas, ne glede na prostor, v glavnem, kjerkoli se pač pojaviš, da si pripravljen priskočiti na pomoč. Se ljudje kaj muzajo, recimo tako, ko pridete tam in rečejo? Seveda se. Nekaterim je veliko veselje in čas, drugim morda v spotiko, a vendar ljudje smo različni in prav je tako. Na koncu koncev pa ta naziv ostane pa v naši hiši, kar je pa najpomembneje. To je velika čast, če vas berejo, če vas izglasujejo za kmetico leta 2017. Gospod Anton, dajte vi meni povedati, si tudi vi verjetno štejete v čast imeti tako žensko doma, kmetico leta 2017. Ja, jaz sem ponosen, da se vse to zgodilo, vse smo dejansko, tudi cela družina za tem stali, ko so se odločali, da jo bojo nominirali v društvu. Smo se prvo mi pogovorili doma, če pač smo mi za to, ne. Potem smo pa rekli, lej, skozi marsikaj smo že šli, še bomo pa to probali iti, pač bomo šli dejansko sam na en izletja, ne, niti nismo pričakovali tega. Ja, ampak človek se ne more sam nominirati, ni to recimo to kot predsednik recimo, ne, da pustimo to primeru raje. Dajte, vi imate kamnolom doma? Tudi. Kamnolom? Tudi. Zato take roke? Ja. Morajo biti, če ne bi imel potovčene še bolj, pa tako da so močne roke, pa tudi mora se vsako delo poprijeti, ne. Jaz zdaj moram paziti, da ko boste začeli me grdo gledati, pol moram zbežati, verjetno. Ne, to ne. To vam lahko jaz povem, da vam ni treba, zato ker ne glede na svojo robato roko se nežna duša skriva v njemu. Se vidim, se čist mir pa nežen, pa vse to tako mora biti preden. Vi pečete kruh? Tudi to je res, ja. Pred 6 leti sem nekako odprla dopolnilno dejavnost peke kruha.
kamnolom smo se prej pogovarjali, smo ogromno delala oba skupaj, tudi jaz delam kamnolomov, tako da tudi z mojo roko se malo paste. Ja, ampak to treba tudi z roko. Seveda, to je zelo veliko fizičnega dela. A vendar, kjer je volja, tam je pot in tam je tudi nekako eno zadovoljstvo. Mi da sva oba doma, oba sva kmečko zavarovana in sva si pač mogla poiskati en vir zaslužka. S kamnolomom so začeli že njegovi starši. Jaz sem namreč se primožila na kmetijo. Po poklicu sem ekonomski tehnik, živela sem v bloku, delala v računovodstvu. Kar pa še skupaj, računovodkinja pa v kamnolomu še občasno. Torej vse živo je, pa tudi naša kmetija je zelo taka težavna, veliko ročnega dela, ampak glejte, vse to se da. No in potem sem pač pred leti, ko je ta kriza tudi nastopila, nekako sva začela razmišljati v eno drugo smer in odprla dopolnilno dejavnost peke kruha na tradicionalni način, torej pomeni krušna peč in vse res delam po tradiciji, torej tako kot so delale naše babice. Razen tega, da imam pač zdaj enega pomoči, torej mešalec, da mi vsaj eno vrsto kruha zmeša. 5-6 jih pa na roke. To je zelo, zelo naporno. Ampak kruha mi danes ne bomo nesli, ne pekli. Za vaju imam eno posebno igro, v kateri gremo kasneje. Najprej je na vrsti vijolični kotiček. Danes z nami je poseben gost, ki opravlja eno posebno službo, posebno dejavnost, zelo cenjeno v Sloveniji, strani praktično vseh, to je gasilec Matej Lovrec. Spoštovanje, gospod Lovrec. Zdaj, gasilci ste zelo, da rečem, cenjene osebe. Vi ste poklicni gasilec ali ste prostovoljni? Jaz sem poklicni, hkrati tudi prostovoljni gasilec. Oboje hkrati, kako je to možno? Je možno, ja. Je možno, se pravi, človek se kaj prostovoljno prijavi, pa hkrati to jemlje kot poklic. Prostovoljno je tako kot en krožek, da imaš tistem prostem času malo bolj zadruženi, pa vse skupaj, hkrati pa tudi opravljaš te intervencije. Pa že. Zdaj, ljudje so vas verjetno mogoče malo manj veseli, ko pridete koledarje prodajati ali pa kaj takega. Je to res? Včasih je bilo to mogoče drugače, ne? Se je še kako zarec napolnil, so kaj prenesli, kak rožnih na hitro? Glejte, pri poklicnih gasilcev tak ni teh koledarov, pri prostovoljnih pa vam moram povedati, jaz v svojem društvu nimam teh težav, še vedno. Vas radi spremijo, so veseli. Točno tako. Super. Dajte mi, Matej, nekaj povedati, špilate vi kdaj fuzbal, ročni fuzbal, ko niste na intervenciji, pa ko niste v popolni bojni opremi? Ne, je bilo slabo, ne, ampak ne, gremo ročnega fuzbala, ne. Ja, torej ga nimate tam pri sebi na gasilskem društvu? Ne, nimamo ga. Kaj pa delate, ko imate ljubi caj, da tako rečem? Ko čakate na klic? Ja, večinoma se usposabljamo, določene vaje, da si še bolj pripravljen na intervencije, hkrati tudi moraš malo svojo kaj fizično moč, malo je treba se izpiliti, ja, je telovadnica, kjer to vse skupaj fitness pripravimo. Imate svoj fitness? Ja. A to je super, ne rabite na fitness hoditi dejansko. Ja, mora biti, gasilec mora biti non-stop fit. Ja, dajte mi nekaj povedati, tako iz filmov, ne, se še vedno spuščate po tistem drogu dol iz prvega nadstropja v pritličje. Ja, pri nas na gasilski brigadi v Mariboru se še vedno spuščamo. Kje ste vi dejansko? To je na proletarski brigadi 21. Vi osebno, torej Matej Lovrec je gasilski brigadi, je pri gasilski brigadi Maribor. Točno tako. Tam še imate te zadeve? Še imamo te zadeve. Točno tako, kot pri gasilcu samota, evo. Ko pri gasilcu samotu. Ko alarm, pa se spustiš po... Dajva mi da raje poskusiti, kak je s fuzbalom. Če vam bo šlo, bo treba čim prej enega nabaviti, nekaj sponzorji najti, ali pa še nekaj več koledarjev prodati, recimo, ne, iz prostovoljnega društva. Zdaj, dobro bomo videli, ampak to ste kdaj igrali? Ja, samo zelo redko. Kje po kafičih? Ja, pa ne to, bolj kakšen pikado ali pa biljard ali pa kaj takega. Če je bil kak požar, pa je še ostalo nekaj cajta. Hecam se. Zdaj enega nasprotnika rabijo. Jaz predlagam, da kar pokličeva nekoga iz skupine, ki smo prej slišali z novih spominov, to je Denis Barbo. Lep pozdrav. Spoštovanje, Denis Barbo, kitarist. Ansambla Novih spomini. Točno tako. Zdaj, vi Novi spomini verjetno nimate nekih strašnih pauz, ampak tega tudi najbrž nimate v placu, kjer vadite, ali? Ročni fuzbal, če bi to imeli, tako ne bi nič naredili na koncu. Če se že dobimo, se dobimo zato, da igramo, ne pa da... Drugače imeli en komad v 10 letih. Res je. Kot Daniel, pol bi džuli špilali non-stop, 30 let.
recimo. Dobro, zdaj vidva nista nobena profija, imeli smo par profijev tu skozi oddaje, tisti, ki zmaga, gre naprej v naslednje kolo, tisti, ki izgubi, dobi eno lepo tolažilno nagrado. Na voljo je 5 žogic, tisti, ki prvi pride do 3 golov, je zmagal in to je to. Še kakšno vprašanje, nekaj še treba vedeti, in sicer šprudlanje, ne, kot se temu rado reče, ne, to se ne sme početi. Okay, ne, to se pa res ne sme početi. Evo, zato damo karton žuti, 2 žuta, 1 rdeči, ko je 1 rdeči, je konc heca. Kaj boste za eno moštvo, da vemo? Jaz bom Maribor. Maribor, tako mora biti. Krka. Krka, Maribor. Nič za enkrat, jaz sem vzel tale mikrofon. Matej in Denis, vso srečo. Jaz sem sodnik, mečem žogce, koliko mi bo to uspelo dejansko? To je Pošteno, ne? Fair play. Fair play. Brez šprudlanja, brez nizkih udarcev in nizkih štartov. Ste videli, berajc, ste ready? Ok, kdo prvi prije do 3 je zmagal? Dajmo. Groba tekma od samega začetka. In 1-0. Najlepša hvala. Takole, gremo naprej, to je bil gol v prvih 10 sekundah. Denis se trudi, napada v špici, obramba Krke funkcionira kar se da dobro. Maribor v končnici, Denis prevzema pobudo in ne šprudlat, ne pozabi tega, skoraj gol, prečka, malo manjkalo, evo, Maribor spet v napadu, Denis obranil zadevo. Evo pogled, skoraj gol še enkrat, to pa ni dospankalo. Ja, je 1-1, je to res? Je to res, je to možno? Tretja žogica. Opa! Podaja, ki se je skoraj da končala v golu. Maribor Krka, 1-1, zelo blizu spet. Matej, ti si? Nastavlja počasi, taktizira, kot to gasilci znajo, mirno kri ohranja, kar je tudi prav. Žoga v sredini, kratek, skoraj gol. Gasilci niso kar tako, pa tudi ne odnehajo hitro. Zato je kar divja borba vse skupaj. Denis pri žogi brani počasi. Fanta, dajte jim se bo šlo, se bo šlo. Bo šlo? Ne bo šlo. Denis odbira pot. Yes! 2-1 za Krko. Zdaj, to je že meč žoga praktično. Matej, dajmo malo se potruditi, paziti. Oba! To so bili zdaj centimetri. Milimetri pa ogromno sreče. Matej zdaj ne sme narediti nobene napake. Kot kaže. Opa, a bo kaj z tega? 2-1 še vedno, na tretji gol čakamo, ali pa na izenačenje, Bog si ga vedi. Maribor Krka, avtogol. 3-1. Denis je v naslednjem krogu, Matej. Čestitke vseeno in pa ena luštna ura za to, da boste vedeli, kdaj je pravi čas za iti na gašenje požara, ko se boste spuščali po tisti cevi. Prav kot gasilec samo. Ne, se ne hecam se. Čim manj požarov, seveda pa tiste intervencije, ki bodo, da bodo čim bolj uspešne. Mi se pa še potem slišimo s kakim komadom, verjetno, ne boste še zapeli par lušnih. Dajmo se mi odpraviti komadom naproti, Miran Ruda nas čaka s skladbo Nisem ti verjel. To, kar govorim, je čisto res. Bil je dan primeren za potres. Nekaj jeznega pred mano stoji. Slišim, vidim, da to si ti. Nisem ti verjel, ko rekla si, da je konec zate, me več ni. Jaz pa tiho sem poslušal vse, ko da vse eno mi je. Ne. Nisem ti verjel, zakaj bi ti? Nisem ti verjel, a moral bi.
res, kot da v sebi čutil bi potres. Jaz pa tiho sem poslušal vse, kot da vse eno mi je. O ne, nisem ti verjel, zakaj bi ti, nisem ti verjel, a moral bi, bil je še čas, da ustavim te, da srcu ne zlomiš, kar mu drago je. Nisem ti verjel, zakaj bi ti, nisem te objel, a moral bi, bil je še čas, da ustavim te, vam pa zdaj lažem, da vse eno mi je. Nisem ti verjel, nisem ti verjel. Nisem ti verjel, nisem ti verjel, zakaj bi ti, nisem te objel, a moral bi, bil je še čas, da ustavim te, vam pa zdaj lažem, da vse eno mi je. Nisem ti verjel. Bravo. Miran Rudan, nisem ti verjel, spoštovanje. Pa, dobro večer, Miran, tu sta nocojšnja naša dva srednja gosta, tu Karolina in Toni, kdaj mi pove, recimo, si kdaj delal v kamnolomu? Ne, nikoli sem pa poslušal, naprimer, ampak bom rekel, dobro, ona je pa vse povedala v originalu. Bila sem prej v bloku, ono tretjo, četrto, čisto en drug posel, tako da bom rekel, glede na to, da sem jo poznam iz televizije, bom rekel, da me je zdaj bolj prepričala kot tam, glede na to, da je taka zelo, zelo stroga ženska, ne pusti A ni nič. stroga, je stroga res? Ampak ne, jaz potem vse to, kar zavrtim film, pa glede na to, da smo se pogovarjali zelo, zelo kratek čas danes, si kar mislim, bom rekel, da bi se ona lahko naučila verjetno tudi kakšno Formulo 1 voziti pa take. Vse skupaj, vse stranska Tako je, ženska. tako je, ženska je. Zdaj iz bloka pa računovodkinja, pol gre pa na kmetijo pa v kamnolom. Svetovno, To je svetovno. enkraten primer. Ne bi jaz Ja. mogel kaj takšnega, tako da moje čestitke. Poslušaj, daj mi povej nekaj, kdaj je Miran Rudan, dejansko Miran Rudan na stageu in kdaj je to pop design? Pa jaz bom tako rekel, da jaz sem zelo, zelo pošten človek, tako da nikoli ne bi pustil tega, da bi pisalo Miran Rudan en pop dizajn, zaradi tega, ker bi se mi zdelo to malo, bom rekel, tako zahrbtno dejanje vsem mojim fantom in celi svoji, bom rekel, ipak je to cela posadka, nisem jaz tukaj sam, da vse skupaj tako lepo laufa, tako da moj odgovor na tvoje vprašanje je, da ni nikoli, da ljudje sami določajo, kdaj hočejo ime Miran Rudan ali pa pop dizajn, ampak definitivno, bom rekel, pop dizajn je Miran Rudan, tako da v vsakem primeru, bom rekel, me to niti ne zmoti in če bom kdaj to naredil, naprimer, da bi prvo spisal svoje ime, pa potem band, potem lahko orang pretepete vsi ali pa še kaj drugega naredite, enostavno nisem tak človek, tako da dajem vsem drugim vrednotam tudi en velik člen, da je to Miran Rudan lahko potem. Nisem ti verjel, komad, pesem. Misliš tebi? Ne. Nisem ti verjel, odkot zadevo si ti napisal, spisal? Glede na to, da sva z Matjažem Vlašičem velika prijatelja, medva, kadar se dobiva, ne pijeva, nič drugega, kaj takšnega ne dela, ampak samo razmišljava, kako slovensko muziko enostavno čim boljše narediti. On dela glasbo, jaz delam tekst, imamo izrednega aranžerja, Martina Štibernika in nekako to čez leti se tudi pozna zelo, zelo dobro. Pripravljamo že spet en nov singl, bo ti všeč zaradi enega preprostega razloga. Norcu podoben je naslov. Izide pa glede na to, da je to še na 4 dni do 9. 1. Mislim, da ti bo všeč, pa mi boš pa povedal, če se mogoče ti najdeš noter, ampak vsekakor bom rekel, Ampak predtem še ena romantična sledi, vzela si moje srce. Točno tako, točno tako. Že spet namenjeno ženskam. Ja, spet, vse je edino pravilno, konc koncev, to je to, kar žene vse skupaj naprej. Točno tako je.
Tugaj, žalost, pa sreča, pa vse, kar sodi zraven. Glej, jaz te prosim, da kar greš počasi nazaj na oder za ta komad. Dajte mi vidva nekaj povedati in sicer, ste poslušala, kdaj je pop design? Seveda. Ja? Imate doma še kasete, CD-je, kaj imate? Bi se še moče kaj dalo najditi, ja. Aj dalo najditi, kje? Ja, ker zdaj že ne več toliko poslušamo to, zdaj je že vse na... Ja, zdaj je spet cajt. Ja, Ja, zdaj pa bo to šlo. Zdaj imate en dober razlog, pa en dober alibi. Na ko boste- internetu imaš- Zdaj sploh, ko sva Mirana v živo spoznala. Ja, mislim, se za da to zdaj ravno. bo pa to, Ja, ne. vzela si moje srce, gospe, gospodje, Miran Rudan. Sprašujem časih se, zakaj je daljša noč, kot bil je dan. Da bi pokazal tebi na svetlem in ne v temi, če res ljubiti te ne znam. Minilo je že nekaj let, me vleče k tebi spet in spet. Po noči me preganja, po dnevi se mi sanja, kot da bi bil to drug planet. Čudno se mi včasih zdi, ko naveličan sem od teh stvari, da luna včasih spomni me na lepo stvar, ki muči me. Verjemi, vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo je na dan, oddalec sem k nam, da pozabila si me. Vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo bo na dan, od mene tja k vam, da solze utopile so me. Minilo je že nekaj let, me vleče k tebi spet in spet. Po noči me preganja, po dnevi se mi sanja, kot da bi bil to drug planet. Čudno se mi včasih zdi, ko naveličan sem od teh stvari, da luna včasih spomni me na lepo stvar, ki muči me. Verjemi, vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo je na dan, oddalec sem k nam, da pozabila si me. Vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo bo na dan, od mene tja k vam, da solze utopile so me. Vzela si moje srce, vzela si moje srce, vzela njegovo ime. Prišlo bo na dan, od mene tja k vam, da solze utopile so me. Prišlo bo na dan, od mene tja k vam, da solze utopile so me. Pokaži spretnost, končno smo pri igri, ki ste vsi čakali, prva v letu 2018, strahlo nevarna za življenje pa za zdravje. In sicer bomo zabijali žeblje, kar vsi smo to že počeli, vsi počnemo včasih. Zdaj, to pa je ena posebna igra, pri kateri morate ti žeblji, ki so precej dolgi, v enem zamahu spraviti v deblo. Sem to je. Lahko si nastavite malenkost, s tem zelo težkim kladivom, pol pa z enim zamahom ga zabi do konca.
To je vse, kar je treba vedeti, gospa Karolina, gospod Tone, vse jasno, itak ste vajeni tega, no, vsak dan imate kladivo v rokah. Zdaj, gospa, vi boste prvi, rokavice ne pozabiti obleči, da vas obvarujejo sicer, vas ne bodo pred poškodbami, ampak vseeno, boljše bo zgledalo vse skupaj. Jaz bom ta čas prijel žeblje, štopamo 2 minuti vsakemu, tako da vi ste prva, dajte se kar pripraviti, izvolite stopiti sem, rokavice, žeblje držim, da vam bo lažje, da se ne boste rabili bodi si pripogibati ali pa obračati preveč. Torej, enega vzamete, bo šlo? To je najtežji del verjetno. Ja. Tako. Dajte sem počakati, da mi začnemo. Kladivo lahko primete v roke. Torej, nastaviti. No. Pa vreže ne smem, ne? Vrežo res ne bi bilo fino, ne? Ker pol ni fair. Ker tudi imate do znanja o tem, kako kladivo držati. Zdaj ste pripravljeni? Ja? Sva? Ok. 3, 2, 1, zdaj! Pokaži spretnost to. Z enim udarcem, dobro, zadeli smo, žebelj stoji, prvi je že v deblu. Gospod Tone, kaj mislite, dela to v redu? Evo, nastaviti, pumf. Drugi žebelj. Deblo je trdo zgleda. Deblo je zelo trdo, ja. Ampak vse gospa tudi ni vnuk, ne? Vse vidimo, da zadeva obvlada. Tretji, tak, eni še mimo, zdaj vsi, ki so upognjeni, ki se upognejo, ne štejejo. 3 žeblje z enim udarcem. 4. Dajmo jih do konca spravi, če grejo. Še malo, evo. 5. Zdaj se je zatresel studio. Upam, da ostane cel. Ups, mimo. Kaj, 5 žebljev štejemo. Štejete vi, boste pomagali. 5, 6. Ta rokavica je pa... Gre, gospa Karolina, gre. Rokavice so na poti, no? Ja. 7, ta se ni ukrivil, malo je pošel, ampak to šteje. 8. Yes. Super. 9, nič, ni z 9-ke. 8 jih prišteva. Tudi ne bo šel. 8. Da pogledaj, če bo šel 9. Smo vsi okej? Zadaj še, kolegi. Jezus. Kje smo ostali pri 8 ali pri 9? 9. Štejete vi pri 9? Ja, morate malo pomagati, ne? Gospod Tone. 10. Bolj na sebe gledam. Še pol minute. Pa malo se moramo tudi stran postaviti. Jaz sem za vami postavil, če se kaj zgodi. Aha, ta je šel. Jaz sem debelo. Kje smo zdaj? 11, 12. Se bolj zase bojim, kot za vse ostalo. Kje so ostale? 11, 12 žebljev. Kaj bi pravite? 13. Če smo prav šteli do zdaj. 14, še 10 sekund. Dajmo. Paziti na prst. Še hitro, par sekund je ostalo. Stop! Ta ne velja več. Dobar. Kje smo ostali? Pri 14 žebljih. To je res, drži? 2, 4, 6. Da je prišteti. 14. Ta ne velja, ta tudi ne. Vredi. 14 žebljev za kmetico leta 2017. 2 minuti smo speljali, dajmo se mi, preden to poskusi v enaki meri še gospod Tone, ki mora paziti, da koga ne ubije v studiu, odpraviti na ulico, pogledati, kako nam gre od rok in kaj dela Jože, če mu je uspelo seveda zbrati žigalice, kot smo to pričakovali in zahtevali od njega, dajmo pogledati. Spet smo nazaj, ravno kar nam je ena gospa ušla, ker kamera ni imela časa, ampak zdaj pa meni se zdi, da tukaj en gospod prihaja počasi. Že vidim, gospod, dajte mi povedati, imate mogoče vi vžigalice na ta hladen zimski večer v Mariboru? Ja, resno? Imate jih? Gospod ima vžigalice, ne morem verjeti. Res? Dajte mi povedati, zakaj pa vi rabite tele vžigalice? Za prazniki. Za praznike? Kaj, boste kakšen taborni ogenj naredili, da se boste malo pogreli, kaj tazga? Dovolj, če kjero svečo prižgeš. V redu, imate za svečo prižigati. Super. Ja, boste se pa na sveči prižgali, pogreli. Jaz imam pa za vas eno skromno darilo. Najlepša hvala, ker ste mi v tuk kratkem času zrihtali vžigalice, ker jaz sem mogel v čim krajšem času najdete vžigalice. Za vas pa je ena majhna nagradica, 1 ura. Zdaj pa, preden vam da uro, bi vas prosil, če še eno vžigalico znate, tukaj da vidimo, če jo znate prižgati,
pa koliko ste jih že letos porabili, pa koliko jih boste, če bodo zdržali v tem letu, no? To nas zanima. Drugo leto bojo bolj gorele, bolj Seveda vesele. bodo. Ja. Odlično. To sem hotel. Tako mi je zjeblo. To sem hotel, da se malo pogrejemo. Najlepša vam hvala, evo, ura je vaša. Lepo se mejte še naprej. Vžigalice pa lahko obdržite, ker po mojem jih ne rabim, zato ker imamo posneto. Najlepša hvala. Lepo se mejte. Srečno in zdravo v novem letu. Vse dobro v naslednjem letu. Hvala tudi vam. No, štima. Ja, štopali se nismo, no, upam, da je bilo dosti hitro, zdaj pa gremo nazaj pogledati na tablo, koliko hitro se je tole vse skupaj odvijalo. Pokazali smo spretnost, vsaj prvo rundo dali skozi. Gospa Karolina je ubila 14 žebljev, kar je itak, ne bom rekel rekord, ker prej tega še nismo počeli. Vsi so ostali živi, zdravi, hvala Bogu. Jaz se bom zdaj vseeno umaknil za vas, V redu, ko je to ne na vrsti. v Ne? redu. Kako ste, povejte mi. Ste v redu? Kar dobro. Ja? Imate feeling, da jih boste več počeli? Nič ne bom rekel. Nič ne boste rekel, bože, vem, da jih boste več, recimo, da. Dajte rokavice kar gor, kladivo prijeti v roke, 2 minuti, štopamo. Dajte mi povedati, na koga ste razmišljali, ko ste tolkli s tako silo? Ma ne, sej to ne gre za silo. Kamen je kamen, trd in žeblo To je je trd. les! Ja, pa to vam govorim, če si pri kamnu trd, pa si pri žeblju trd, les pa tudi nimate čistek najbolj nedolžen. No? Zelo zavit, ni trd les, ne vem koliko, ampak je pa zelo zavit. Muhasti so. Se pravi, ti če je vaši. trd, potem se reče, da je zavit. Ne, to je Kaj pa? čist kaj drugega. Dobro, jaz upam, niste mislili na moža, ko ste zabijali to. To ne. ne smo pripravljeni, najprej Ja. to, ja. Koncentracija. Čakaj še. Kaj se ne bom? Ste? Ok, jaz odštevam. 3, 2, 1, zdaj! To, opala, ta ni šel nikamor, torej še vedno nič za Toneta. Teh ne bomo ven spravili do jutri. Prvi je šel, drugi ni šel nikamor, to bo treba bolj precizno dati, sicer bo Karolina zmagala na koncu. Tretji, ne, to je zdaj bil kaj, drugi je ta, ne? Drugi. 1, 2, tisti ne velja, Ne. ta tudi ne. Tretji. Tretji, dobro, bo šlo. Četrti, čas gre, Zdaj pa dobil. zdaj bo jezen postal, opa, jaz zdaj že malo nervozen, to se vidi. 4 me samo sledi. 4, ja. 5. 5 je ta. Če brane, ja, 5 je. Nika, 6. Pa je malo jezen, 7. Sedem. To nekoga imate vi v Ne, mislih? pa ne, to mi tako delamo, kam ne bomo, je to čisto popolnoma normalno. Pa spremljate en drugega? Seveda, vemo, kako izgleda to. Opala, počasi, to ne počasi. Kar še tega, ja, seveda. Pa. Še vedno so pri številki 7. Zdaj vidim skako, opa, to ne, kaj se dogaja. Ja, ne, to si vidi, da imam jaz tiste drobne dela, imam jaz. Tole. A vi morali prej mogoče spiti kaj? 8. Kaj so že pri osmici ali še zdaj niso? Mislim, da ne. Osmica je EU 9. Zdaj veš, ampak vidim skako, še pol minute, 10, še 4 želje nam manjkajo. Vidim skako jih to jemlje, ne, ta ni bil v redu. Pri 10 smo, ne? Aha. 11. Hitro. 12. Neizmagano. 13. 14. Opa. A, še enega si vzel. vzel takole na redu, Tako, evo. dobro. Opa, 14. Konec. 14 žebljev. Tone. Karolina, 14 žebljev, zdaj ste izenačena. Nimamo nobene finalne runde, nič takega, tako da sta neodločena na koncu. Kar je tudi pošteno, ne? Ker ne na zadnje morate skupaj domov iti, skupaj morate iti v kamnolom še recimo jutri spet. Ne, jutri ne bomo šla, po zimi ne delamo. Po zimi ne delate? Ne. Dobro, pol pa... Do spomladi se bomo pa ohladila. Ampak jutri boste sigurno vzeli v roke kladivo, koliko je meni znano. Ne. Tudi ne? Dobro. Ne. Bo pa enkrat malo kasneje. 14 proti 14, to je to, dajmo se mi ustaviti pri naši novi nagradni igri.
Zdaj, ko smo zabili vse, kar se je zabiti dalo, dajmo še pogledati, kaj nam prinaša nova nagradna igra. To je koncert zvest z RTS-om. Dajte čimprej na Facebook poklikati na našo stran RTS24, pogledati objavo, tam je všečkati, pa deliti med vsemi ostalimi. In če vas izžrebamo naslednji petek, to je 12. potem, boste šli z nekom gledati Enrique Iglesiasa v dvorano Stožice. Tako, 12. maja letos, tega ne pozabiti zapisati, pa še nekaj je treba povedati, namreč zapisati tudi na Facebook, valjda nekoga, s katerim bi šli zraven, no, torej koga bi vzeli zraven, potegati, kot se temu lepo reče, nekaj vas je že oddalo svoj glas, vsi ste tukaj v tem lepem bobnu. Zdaj, če ste zamudili smučarske vozovnice, če ste zamudili vinjeto, pol je to ena super priložnost, maja meseca pride Enrique, The Love Divine, v Stožice. Če boste vi tam, pa je seveda odvisno tudi od vaše sreče. Čim prej na Facebook in narediti to, kar smo rekli. Všečkati, deliti, potegati, zadeva je zelo simpel. Če Facebook računa nimate, dajte ga čim prej ustvariti. Dajmo se mi pri glasbi ustaviti pri eni lušni pesmi, sicer malenkost tragični po svoje. Novi spomini in Tisti dan. Dan je bila srečna in brez skrbi, le v njenih očeh sonce sijalo ni. In ko gledal sem vanje, našel spoznanje, da me ne ljubi več. In poljubil sem jo, kot da mi ni hudo. Poznal duš je ostala in se smejala, je čar, nisva bila več par. Tisti dan je bila srečna in brez skrbi, ker je videla vse, kar lahko boli. Da ji dih ne zastane, ko me objame, da si želi drugam. Svojo nežno roko dala mi je v slovo in dejala, da hoče, če je mogoče, da sva prijatelja. A izginjal je čar, nisva bila več par. Tisti dan je bila srečna in brez skrbi, kar naenkrat pred njo sto je bilo poti. In življenje, kar teče, tudi brez sreče, moral sem sam naprej. Pozabiti na njo, res je bilo težko. Zdaj pa znova se vračal, v solzah obračal, hladni se moj objem. A izginil je čar, dolgo že nisva par. A izginil je čar, dolgo že nisva par. Novi spomini, tisti dan, lep komad, sicer, kot sem prej povedal, žalosten po svoje, seveda, ampak razvedrilo še sledi. Zdaj vidva sta še vedno par, hvala Bogu. Še. Recimo temu tako. Kako sta se spoznala? To pa še nisem vprašal. Ja, ena zanimiva zgodba. Ja, da slišimo. Takrat smo še res bila mlada. In bil je nek, jaz sem namreč bil golman čas, mali nogometni golman. Fuzbal, ta pravi nogometni golman. Pravi golman, ja. In imeli smo nek turnir, pa ona je bila gledalka, prišla na tiste turnir, ko smo imeli. Sreči sem
mislim, da nismo bili prvi, tisto ni bilo toliko važno, sem pa njo takrat spoznal in še danes. To je cela zmaga, to je še boljše, kot pa če bi tam zmagali na turnirju. Skoraj. Ja, zadeti zelo. Ne, to je tako, ker takrat si dal ogromno vlagal v nogomet, ne? V vaši koži, vaši ščevli, to se ostane pol zmena. In to je tako, da se res... Nič ne bo narobe, ne, lahko rečem, da na koncu koncev naj v šport druži še vsa leta, ne samo takrat, tudi doma proti nas se nikoli ne prepiramo, kaj bo po televiziji, vedno gledamo šport in ne nazadnje, oba sta še aktivna, oba še igrava košarko v rekreaciji, sicer na rekreacijo hodimo, pa nas hodi okrog 12 žensk, se vsak ponedeljek zvečer dobimo in igramo. Igrate košarko? Igramo košarko. Wow. Tako da naslednja igra, ki jo bomo imeli, če še kdaj pridem k vam, zagotovo metanje na koš, ne? Metanje na koš, dobro, zdaj, ko sta žeblje zabila do konca, dejansko bi lahko oba kar z rokami zabili, ne vem, zakaj smo kladivo nosili. Ne, škoda. To ne bi ziher lahko. Ne, škoda njegovih rok, tako mojih. Je to itak, da moraš ipak paziti na dlani, kakve so na koncu. Dobro, malo se hecamo. Upam, ne boste kaj zamerila, na koncu ne boste šla. Dajmo mi pogledati, kako je svoje delo opravil Jože Mikec. Alias Joško. Tukaj od sile si srajco raztrgal, kaj je bilo, so te po ulicah vlekli ali kaj? Ja. O, bog. Fenice so te našle. To je pa Maribor. Na Mariborski, ja, tu so divje ženske. Zdaj, če ne greš čisto vzreče, pol se moraš pri nas paziti v vsakem primeru. Ampak bomo štimali. To se ne zgodi pogosto sicer, ampak jaz se pravičujem v imenu someščanov in someščank. V redu. Ne, se. Poslušaj, kako ti je šlo, povej mi? V redu. Sem pričakoval, da bo težje, no? Ja. Res. Prvi del je bil malo tako, smo se mogli truditi. Ampak na koncu se je pa le išlo, no? Smo najdli gospoda. Jaz teklo, koliko ljudi si moral staviti, tako približno recimo? Približno 7, se mi zdi, ja. Oziroma nekateri so kar odhiteli mimo. Ja, vse, ko vidijo kamero pa mikrofon, vsi bežijo. Ja. Daj mi povej, kaj misliš, v kolikšnem času si to pravil, dejansko? Koliko časa si rabil? Jaz bi rekel, da... Kakšne 3 minute. 3 minute. Kaj pa občutek za čas, to je še v pogobe danes? Ne, čist za res. Kaj misliš? Dan ti možnost med 5 in 10, pa idi proti 10-ki, recimo. Ok, povej. Evo, še enkrat lahko gibaš. 7 minut in pol? Ne, 9 minut 43. Nekaj je. 9 minut 43. Novi spomini, evo da vas napišem, gor tebe kot, kaj je to za eno mesto, daj pogledaj na hitro in narečem na pamet. 3. In 34. 9 in 43. 43, pa četrto. Četrto mesto, pa se to je v redu, ni v redu. 9 minut 43. To je zelo v redu. Sekund, če zdaj glede na poskočne muzikante, ki niso bili toliko poskočni, kot smo mislili na koncu, je super. Poskočni pa na koncu, ja. Super rezultat, hvala, 9. Čisto v redu. Pika 43, novi spomini. Joško, kapo dol, ali pa klobuk dol, vsaka čast, čestitke. Poslušaj, prej sem rekel ravno, da je ta komad, ki ste ga odpeli, bil nekako tragičen oziroma žalosten. Dobro narejen, dobro skomponiran človek, ne gre takoj jokati ali pa se skrit. Joj, menda ne. Ne, ampak zatem, ko človek žaluje, pol pride kaj en drug cajt, ne? Pa reče kaj, briga me za vse skupaj. A si že doživel kdaj kaj tazga, take občutke? Stokrat, kdo ni tega dal skozi, kdo ni dal? V redu, super. Dejansko res, kdo še ni trpel? Vi vsi ste, verjetno, ti tudi, ne? A trpeli? Ja, seveda, zaradi ljubezni, kdo pa? Kdo pa ni? Ja, pa to sem jaz prej rekel. Joško, izvoli k ostalim članom benda na oder. Mikrofon zadržim jaz tukaj pri sebi, ker ga bom še verjetno rabil zdaj. Vama bi se zahvalil za obisk danes v studiu na oddaji. Lepo pečite kruh še naprej, pa kamnolom porihtata pa vse ostalo, kar je. Jaz sem vesel, da ste bila tukaj. Upam, da se niste kaj poškodovala tam pri zabijanju žebljev. Ne, prsti so celi. Prsti so celi. Doma imate ziher težje opravila. Absolutno, hvala lepa. Pa se da obilo tudi uspehov 2018, da vas še enkrat zberijo? Ne morajo več. To je to, da je cilj? To je konec. Konec. Enkrat
Za Pa eno tudi leto samo enkrat lahko greš kandidirati. boste tako papež. Ja, Enkrat pa nikoli več. skoraj tako, ja. Okay. Da. Hvala, da ste bila tukaj. Obilo sreče, harmonije, vsega, kar sodi zraven. Gospe, gospodje, vsi ostali, cenjena publika, hvala, da ste bili tukaj z nami danes. Naslednji teden spet, ne pozabi, žrebamo 2 vstopnici za Enrique Iglesiasa. Biti z nami zvečer v petek od 8 ure naprej, ne pozabi zapisati, zacajhnati. Za konec še novi spomini, evo, skoraj so stari postali in briga me. Lepo se imejte. Briga me, če ljubiš drugega dekle, saj nor sem bil, ker nisem verjel, da me vleče za nos. Briga me, ker bodi z njim, ne vračaj se, nekod spoznala boš, da si izgubila ti. Briga me, če z njim objemaš vse dekle, saj taki kot si ti, jaz dobil bom z lakoto vsaj 5. Briga me, če misliš name ali ne, dovolj bilo je tebi, ne dam najlepših let. Nocoj, jaz na te bom pozabil, mi druga grela bo srce. Nocoj, jaz na te bom pozabil, ljubezen našel sem drugje. Nocoj, jaz na te bom pozabil, našel sem drugje. Briga me, če z njim objemaš vse dekle, saj taki kot si ti, jaz dobil bom z lakoto vsaj 5. Briga me, če misliš name ali ne, dovolj bilo je tebi, ne dam najlepših let. Nocoj, jaz na te bom pozabil, mi druga grela bo srce.